Halo. O, Matej, dobro jutro. Jutro. O, dobro jutro. Ja. Kaj pa je s tabo, kje si bil včeraj? Ste že na poročnem potovanju ali ste se žulila cel dan v sobi? Ja. Neko trujen glas imaš, Matej. Ne govorite mi, nije. Koga zdaj ni? Ja, Ane ni. Matej. Kako je ni, kaj misliš zdaj s tem? Lej, nije, ne, spakirala je... Je šla. Ja, pa ja, Matej, dajte, no, dosti heca zdaj. Resno, ne zezam se, lej. Ne me vprašat, kam je šla, lej, omara je prazna, telefon ima sključen. Matej! Matej, pa ste poklicali prijateljce, ali pa njeno mamo pa vprašali, kje je? Ma ja, ma sem klical, lej, stokrat sem tist telefon tipkov, lej, nihče ne ve ničesar. Matej, dajte, no. Ja, lej, poskusil sem stokrat poklicati. Matej, lej, čakaj, dajmo jo še enkrat zdaj poklicati, sej jaz imam številko tukaj, čakaj, ajde. Ok. Ma, vse se tak ne bo javila, no. Bez vese. Halo? Halo? Ana? Ne, tukaj pa Marjana. Anina mama. Aha, tašča. Dobro jutro. Ja, kdo pa je? Polona in Saša, Radio Center. Gospa Marjana, mi smo Mateju pomagali, ne, da je v soboto z letalom zaprosil vašo hčerko za roko. Zdaj pa pravi, da se je odselila in da je ne more več priklicati. Jaz vem, kje je, ampak ne povem. Marjana? Ja, Matej, posluša to. Pa kaj vi počnete na njenem telefonu, kje je Ana? Ja, Matej, pa kaj si res mislil, da boš tok dolg s tem letalom rešil, kaj si zafural? A ti Marjana, normalen, no? Pa koga spet bluzite, no? Pa točno o tem govorim. Poglej, Ana noče več imeti nič s tabo. Dovolj te ima zaradi vseh tistih problemov, pa nedorečenih zadev med vama, pa... Ma se pa veš, no, o čem Marjana, govorim, povejte. No? Povejte, kje je, ne? Ne, ne, poslušajte, hotela zadevo rešiti, si jo zvabil poslo, ali pa spobegnil pred vsem skupaj. To točno tako. Ne morate stalno bežati pred odgovornostjo. Čakajte, Marjana, čakajte. Marjana. Se se bova midva z Ano o tem pogovorila, no. Ma, nič se ne bosta vidva pogovorila. Marjana. Dost je vsega, no. Tebe in tvojih norih idej je dost. Aj prav. Kaj se boš kaj pogovarjal? Konc, pusti Ano pri mir. Polona Požgan in Sašo Pan. To pa ni zdaj čist tak, kot smo planirali, ne? Jaz sem po tolikih letih dela na radiju ostala brez besed. Si sa staro.